pričakujem eno super izkušnjo, nekaj novega, pa druženje z Zlatkom, seveda. Ja, Zlatko mi je všeč zato, ker je zabaven, direkten in ker ima dobro glasbo. Na druženje Zlatko sem se pripravil tako, da sem si pogledal v bistvu portrete, fotografije, Zlatko, ta, kako poteka studijsko fotografiranje. Pre meni vse je svet, brez panike, razmišljam, da bom šel na svoje. Pa če cel svet hoče združat sanje moje, moram vas se verjet, nafilat svoj žep, da več poslušim ne, vzem si njega za vzgled, Fred. No be- Izmed treh najprimernejših izbrancov med dijaki in študenti, ki so nas prepričali, bomo pogledali, kdo izmed njih bo najbolje izvršil nalogo fotografiranja v področjih, ki jim bodo za izziv na voljo. Fotografija etimološko pomeni risanje svetlobo in temu primerno smo določili naloge in poglejmo, kdo se bo najbolje odrezal. Zlatkovo telo bomo uporabili kot platno in v teh različnih tehnikah, body paint, light paint in projektor. Biti pogumen, leta se že trudim, da bi pršil v spredje, ali bo možem. V nagradni igri e-študentskega servisa smo podelili iPhone 7 Plus in sicer zaradi tega, ker ima dober fotoaparat. To smo pa združili z nagradno igro, v kateri dobi tudi izkušnjo in sicer fotografiranje Zlatka. Vem, da moram športa, da ne ostanem brez kondicije. Verjamem, da sem zmožen, motivira to me. Smejim se, bom zadnji, ko razsupom vaše dvome. Delo ne pride po me, imamo preveč vsega. Ne bom čakal nobenga, pa pridem jaz po njega. Temu projektu sem se odločil pridružiti iz preprostega razloga, ker mislim, da si vsak mlad fant ali pa mlada punca zaslužijo priliko, priložnost, da lahko pač ustvarijo neki, če že zato imajo potencial in potem jim to ostane kot izkušnja, ker vsi vemo, ko se išče recimo zaposlitev prva, druga, da vsak sprašuje po izkušnjah. Pokaži svoj talent, izkoristi vsak moment. Pust pa pravijo drugi, ves posluši, res je not v teb. Potrpeš ti v bod, srečen in lačen. Ne rabaš bit klon, lepše bit drugačen. Pokaži svoj talent, izkoristi vsak moment. Pust pa pravijo drugi, ves posluši, res je not v teb. Potrpeš ti v bod, srečen in lačen. Ne rabaš bit klon, lepše bit drugačen. Premagaj strah, povej na glas. V bistvu največ mi to pomeni izkušnja z Zlatkom, za celmo studio, za celmo delo, za Ljošo, ki je res izreden fotograf in to mi v bistvu največ pomeni. Ja, danes mi je zdel ful super, res je bila to ena taka nepozabna izkušnja, res smo se lahko preizkusili v različnih stvareh. V bistvu najbolj zabavno mi je bilo ustvarjanje tem, ker je bilo res čez nekaj novega. Biti lep, check it out, ne pozabiti, kaj je rekel brat Malcolm X. Jutrišnji dan pripada tistemu, ki se na njega pripravi danes.